No, danes je v celju praznik podeželja v mestu, ob tem pa so tudi dva predavanja, eno je bilo ob 10. uri, eno se poravno začenja ob 15. uri in oba na temo dejansko, kako hrana, ki uživamo, vpliva na naše zdravje in počutje, ker dejstvo je, da to, kar danes jemo, ni eden nihče v zgodovini in da smo prva generacija, na kateri se preizkušajo razne tehnologije, od katerih je marsikatera zelo tvegana. Predavanje ob 10. je bilo namenjeno šolarjem, ob 3. pa se začne za široko publiko. Istočasno pa na glavnem trgu v Celju je predstavitev ekoloških kmetij, turističnih kmetij, domače obrti, razstava avtohtonih štajerskih kokoši in vseh tistih čudovitih obrti, ki smo jih malo porinili iz svojega življenja, pa nam bojo še kako prav prišle, ko bomo na novo iskali svoje zdravje. Pa nas zanima pod to, pač pod bio prehrano, ali spada pod to meso ali ne? Meso je tudi biološko pridelano in posebej za meso je pomembno, da je podelano na ta način, če ga želimo uživati, ker je danes v mestu 10 do 15 krat več pesticidov kot v najbolj onesnaženi zelenjavi, kar je veliko, zelo pomembna informacija za mesojece. Seveda najbolj varno je meso razredčiti na svojem jedilniku in se mu kakor se da izogibati, ampak tisti, ki ga že iščejo, ne iščejo tako, ki ni pitano s hormoni, antibiotiki in krmo, ki je bila gensko spremenjena. No, ampak če za konče pa rečemo, na primer, domača dojka iz kmetije je še vedno zdrava prehrana? To je zelo pogojno, odvisno, kaj je domači odojk preživel, kaj je jedo in kakšno življenje je imel, preden je prišel do vas.